Na podlagi arhivskih virov naj bi stolpasti dvor domnevno nastal v 14. stoletju. Naseljevali so ga člani rodbine Power, sorodstveno povezani z rodbino Guštanskih. Konec 14. stoletja naj bi dvor prešel posest rodbine Godar, nato pa zakoncev Rudolfa in Kunigunde Hodiške. Slednja ga je leta 1432 prodala Juriju Guštanskemu. Odkriti temelji objekta, zasuti z materialom iz 16. stoletja, sodijo vsaj v obdobje 15. stoletja. V Urbarju iz leta 1571 je kot posestnik tega dvorca naveden Felix Reinberg. Že istega leta je v eni izmed listin kot lastnik dvorca omenjen David Hebenstreit. Hebenstreiti so dvorec na novo pozidali, ga povečali in reprezentativni stavbi dali renesančne arhitekturne kvalitete. Za Hebenstreiti je dvorec vsaj že sredi 17. stoletja prišel v last rodbine Zichten. V začetku 18. stoletja ga je kupila rodbina Gačnik oziroma Schlangenberg. Ana plemenita Schlangenberg je dvorec skupaj s posestjo leta 1807 prodala grofu Juriju Turnu iz znane plemiške rodbine Turn v Alsasinu.